Zdravo, ja sem Kaja in danes bi ti rada pokazala, kaj vse imam v teh škatlah. Kot lahko si predstavljate, so čevlji. Poslali so mi jih iz enega podjetja, ampak še preden začnemo o tem, torej kaj je v teh paketkih, bi rada prebrala oziroma odprla še tri pisemca, ki sem jih dobila od vas punc. Tako da, če te zanima, kaj je v teh pisemcih in v teh paketkih, glej naprej. Kot sem rekla, bi rada odprla ta tri pisemca. Mama in ata sta mi jih poslala po pošti, zato ker sem jih dobila v tem času, ko več nisem bila v Sloveniji. Nekaj jih imam še doma, pa sta jih čist pozabila, tako da za zdaj odprem to. Ko pridem v Slovenijo, pa odprem še vsa ostala, obljubim. Kot prvo je eno pisemce, ki je odprto in je od Valentine Tomič. Mislim, da je mama pogledala, kaj je, zato je že odprla. Draga Kaja, želim ti povedati, da te zelo občudujem in da si velik vzor. Ne samo to, da imaš rada otroke, tudi živali so del tvojega življenja. Tem sva si zelo podobni. Na splošno sva si zelo podobni. Obožuješ planerje, čokolado, oblačila, rada porabljaš denar in pomembna te ljubezen in družina. Res je. Si zelo vztrajna oseba in imaš zelo dober okus za modo. Osebno so meni najboljši videi, ko probavaš oblačila in jih ocenjuješ. Želim si, da bi še več videov objavlja s Tjašo in Ninotom, ker popestrita celotni tvoj kanal. Si popolna oseba in ostani takšna. Tinka. Najlepša hvala. Naslednja kuvertica, malo bolj taka pisana, popestrena. Kako klušno, tukaj v kuvertici me je čakalo polno papirčkov, da zgleda potem še malo bolj tak surprise, ne? Prva slikica, srček, N in K in pa pismo. Draga Kaja, si ena izmed mojih najljubših youtuberk. Želim ti, da te bi spoznala v živo. Upam, da boš še dolgo snemala videe, ker so odlični. Upam, da se ti stvari, ki sem ti jih postala všeč in ti bom ostala v spominu. Ne vem, kdaj boš prejela pismo. Ti bom že zdaj voščila za božič in srečno novo leto. Meni je tudi ime Tjaša kot tvoj sestri. Pozdravi Tjašo in Ninota. Lepo se imej še naprej in uživaj v življenju, ker je samo eno. Tjaša. Hvala, Tjaša. In tudi mi te grid bom naredila. Dokler hodiš v pravo smer, dolžina korakov ni pomembna. Punelušno. In pa še zadnjo, ki danes odprem, je v taki roza kuvertici z mojim logotom. Noter se je skrivala ta klupica z imenom Kaja Karba. Res lušna. In pa še pismo. Draga Kaja, tukaj je Elena. Kot prvo, preden berem dalje, kdo je gledal vampirske dnevnike? Elena, Elena. Želim ti sporočiti, da si najboljša in meni najljubša. Na tvoj kanal sem naročena zelo dolgo, tudi vsak tvoj video pogledam vsaj 5-krat. Ti si zelo lepa in delaš zelo lepe make-upe. Zelo všeč so mi tudi tvoji lasje. Upam, da se kdaj spoznava v živo. Zelo pa ti tudi čestitam za eno leto YouTube-a in 18.000 naročnikov. Čestitke, uspelo ti je, bravo! Tukaj pa imaš še nekaj idej za nove videe in upam tudi, da jih boš kdaj uporabila. Bravo, super, prvo. Vlogmas. 2. Lyric prank. Na to sem razmišljala, ne vem niti kak bi speljala, ampak dobra ideja, oziroma nekak si me spet spomnila na ta video. In 3. Danes pokličeš preko Snapchata tvojih nešteto fanov. Bi tudi šlo, ne uporabljam Snapchata toliko, ali pa, ne vem. Mogoče bi res lahko. In narisala si še moj logo z nalepkami. Ti si moj sonček, ti si zvezda, RTM, srečna, z ljubeznjo, Elena. Hvala, Elena, res. Zdaj pa so na vrsti ti čevlji iz podjetja Tio Sebon. Sicer ne znam točno izgovoriti, bom pa dala njihovo spletno stran v opis, torej v infobox so mi poslali 4 pare čevljev, malo bolj športnih oziroma vse so superge. Čeprav so mi stvari poslali za stojn, torej za te 4 pare čevljev nisem plačala nič česar, bom povedala svoje iskreno mnenje, torej kak pa kaj, brez olepševalj, kot sem prej rekla, imenuje se Tio Sebon, bom pustila spodaj v opisu link, kamor si lahko pač grete pogledat, kako zgleda. Cene kot prvo so ugodne, niso to tisti čevlji 100 funtov plus, vse cene gibajo nekje pri 20 evrov, kar se mi zdi, da je nekak normalna cena oziroma nizka cena za superge. Za stojnje poštenina, če vam čevlji niso prav, če vam čevlji, ne vem, ne ugajajo, potem lahko v 15 dnih vrnete in dobite denar nazaj ali pa se menjate za katere druge čevlje. Kot pa lahko rečem, ni pa neke ogromne ponudbe. Več vam še povem potem, ko si čevlje pač probam, ko jih primem. Imate ženske čevlje, moške čevlje, čevlje za otroke, vodne čevlje, tako da si idite pogledat, so malo bolj taki odštekani, malo drugačni. Tako da ja, ta je njihova spletna stran. Naročila sem si 4 ženske superge, vse v isti številki. Vsi so v številki 38. Sicer, koliko sem takrat gledala, imajo malo bolj tako smešno razporeditev številk. Moja dolžina pa
podplata je 23 cm pa pol, čevlji pa so vsi v številki 38. Malo za primerjavo. A ja, to sem še pozabila povedati. Čevlje sem dobila v roku enega tedna, sicer sem v London, mogoče je v Slovenijo nekaj dni ali pa kak teden več. Vse sem dobila zapakirano, vsake v svoji škatli in potem tudi vsake v svoji vreči. Taki zip vreči, kaj ima kaja rada. In prve superge, ki ti jih pokažem, so te sive superge. Vse so malo bolj take športne. Vse superge sem si tudi probala. Nisem jih še nekak nosila, samo poskusa sem jih, če pač so mi prav ali ne. Tako da 23 cm pa pol je za številko 38, vse so mi čisto prav. Navezalke na jezik, noter niso nič posebnega. Podplat je malo bolj taki, kak bi rekla, da so ven bunkice oziroma da ti mogoče masira podplat, ampak ni pa nič kaj bolj meh. Res je vse tako tanko in lahko, več kot 20 funtov mogoče za njih na začetku tudi ne bi dala. Zgledajo lušno. Jaz bi take čevlje mogoče res uporabila zdaj ne ravno za hribe in ne ravno za tekanje. Pač ti noge nekak ne ščitijo, ti ne oprimejo, ni toliko mehko, kot sem rekla, ampak so mogoče tak za po mestu, za v shopping, za ne vem, za v trgovino, tak da jih ponosiš, zato ker jih pač res lahko lepo pokombiniraš in res lepo pridejo na nogo, no. To so te prve, tak zgledajo. Drugi par čevljev je v črni barvi, tudi v taki zip vrečki, ki pa so še malo bolj odštekane, zato ker je pač pol podplata črnega in pol belega. Spet so ful lahke in niso zdaj toliko mehke, da bi ti spet služile za neko laufanje, ampak so fajn tak za po mestu. Imajo črne vezalke, lahko si pa pač vezalke tudi menjavaš z belimi. Gledajo ful bolj športne, zato ker imajo ob strani še potem nek ta dodatek. Tretji par čevljev sem spet dobila v črni barvi. Črna barva avtomatsko nekak prevladuje pri meni. Te so čisto črne z belim podplatom in ko sem si jih probala, res lepo pridejo. S tem, da imajo tudi ob strani še potem ta beli dodatek in pa jezik je bel. Podplat je res mehki in res tanki, s tem, da je tudi to mehko. Edino ta zadnji del, torej pri peti, je podložen, tako da mogoče ti je potem še malo bolj mehko. Nekak so vsi čevlji narejeni na enak način. In pa še četrti par, moje najljubše, dokaj so malo drugačne barve in te barve še nimam med mojimi čevlji. In to so rdeče superge, res zgledajo odštekano. Tudi ko jih imaš gor, ti res padejo v oko. Spet so res na podoben način narete kot te, oziroma mislim, da so to kar isti model, samo v različnih barvah. Tudi te imajo ob strani ta dodatek, ki jih naredi še bolj cool. Podplat nič ni posebnega, s tem, da mi je ful všeč sprednji del in res zgledajo odštekano, ko jih imaš gor. Ful mi je všeč taka barva, nisem glih največji fan rdeče barve, ampak tu zgleda noro, ker imam jaz zdaj tukaj 4 nove superge in ker res ne potrebujem toliko čevljev. Nino me že tera, zato ker jih imam preveč. Nimam svoje omare tukaj v hiši, oziroma vse omare za čevlji so že zasedene. Jaz bi porabila nekak svojo veliko samo za čevlje. Imam vse čevlje pod poljso, tako da mama mi dva večinoma prostora pod poljso so moji čevlji. In kot sem rekla, jih ne potrebujem toliko, pač ne potrebujem 4 nove superge. Sem se odločila, da dvojne superge podarim eni izmed vas. Zdaj sicer je problem, zato ker so v številki 38 oziroma 23,5 cm. More biti tvoj podplat, da jih lahko nosiš. Mogoče si lahko našopaš malo zokne, kakaj debele zokne si daš gor. Malo je sicer to problem, zato ker so številke že določene, da si čevljev ne morete zbrati sami, ampak pač res podarim to, kaj jaz imam. Lahko jih daš komu za božič ali daš komu za rojstni dan, čevlji so čisto novi, mogoče daš mami, sestrični, prijateljci, mogoče imaš ti tako nogo pa sebe obdariš, da so te črne z belim podplatom in belim jezikom. Vse so čisto nove, vse bom zapakirala nazaj v vrečko in poslala potem ti v škatli. S tem, da podarjam tudi te čisto na začetku, te sive. In vse, kaj moraš narediti je, da všečkaš ta video, da se naročiš na moj kanal in da pod komentarje napišeš sodelujem. Jaz bom čez nekaj dni pod tvoj komentar, torej si bila izžrebana, si bil izžreban, super, kontaktiraj me prosim na mailu, da se pač dogovorima, kam jih pošljem. Tako da ja, to je to, lahko zraven komentarja napiše še kaj lepega, mogoče kaj boš delal v decembru, kaj si želiš v decembru, glavne karkoli. To je to za ta video, upam, da ti bil všeč, zdaj kako sodelujete, sem prej rekla, všečkajte, se naročite in pod komentar napišete, da sodelujete in je to to. Ja, še skaki teden, mogoče manj kot en teden, pod komentarje napišem tema zmagovalkama in tudi v opis bom napisala imena obeh zmagovalk, da boste vedeli, da je nagradna igra končana. Fajn se imejte, pa se vidimo naslednjič. Čau, čau!